No, da ne boste rekli, da tudi v Ljubljani ne smučamo. Bolje rečeno, smo začeli smučati, nekaj po 17 uri začelo v Ljubljani snežiti in ko vidite z tega posnetka, kar prijazno letala sneg in pa vam ta utrinek kažemo z področja Podmeta. No, tu vidite kolesarje, alpiniste in seveda zadnjo progo, ki vas povezuje med Ljubljano in Novim mestom. No in tako se ljudje že počasi zaščitijo pred prvimi snežinkami, ki so pobelile Ljubljano. In končajmo s tem posnetkom, tako vidite, da so avtomobili že pobeljeni. Torej je treba biti na cesti previdni in voziti res vremeno in cestnim pokojem primerno. Lepo se imejte in prijazno večer želimo še naprej vsem tistim, ki odhajate na ceste po Sloveniji, kjer bo tudi snežilo, kot nam povedo vremenarji. Nas vidi, lep pozdrav!